Ja, tako kot se vrti to moje mlinsko kolo, ki ga vsako leto ponovno občudujem tu v Pišecah, tako bi rad videl, da se bi vrtelo to naše življenje, namreč s smislom. In to mlinsko kolo je nekoč mlelo žito in da bi ga še kdaj. Predvsem zaradi tega se mi zdi tako pomembno, da na Štefanovo stopimo skupaj s konji in proslavimo to novo leto, da z njim stopimo v to novo dobo. In župnik je tukaj rekel, da bi za konja dobro poskrbeli. Ja, tudi to bi jaz želel. Namreč to je tisto sporočilo, ki govori o tem, da konj na nek način izgublja svoj smisel v prostoru. Pa vendarno je lepota, je ljubezen. Lahko rečemo, da je tudi nekaj, kar kmetijstvu daje smisel. Ne samo lepoto, ampak tudi pomen. In prav zaradi tega bi lahko s konjem naredili še kaj veliko več. Zato se bomo sprehodili. Sprehodili se bomo po Posavju, po Dolenjski in po Beli krajini. In pogledali, kako je bilo letos na Štefanovo. Štefanovo je praznik, ko se k cerkvi podajo konji in lastniki konj. In v Pišecah, ja, v Pišecah so posebej veseli ne samo števila, ki povsem ni važno, ampak tega, da se konjari dobijo skupaj na enem mestu, da se poveselijo in da enkrat letno praznujejo. No, če še kaj dobrega prinese blagoslov, to je seveda že drugo vprašanje. No in poslušajmo, kaj so povedali na Štefanovo v Pišecah. Konjereja v Pišecah mogoče majčka nosta gnera, ampak z ljubiteljsko pa tako malo, da naša krajina lepša, pa še kar ljudje še kar imajo. To žegnanje naše zelo lepo, Pišeca je postala tradicija, 15 let je, 14 žegnanje, ampak 15 let, tako da so precej navdušeni vsi in radi pridejo. Zagotovo se snilite z nekim določenim namenom, ali pa kar tako? Ja, ko so že bila žegnanja, po drugih krajih smo rekli, da je tudi Pišeca, je toliko konjev, je toliko dobrih lastnikov, ljubiteljev, da bi bilo lepo, da med temi prazniki, da malo popestrimo in pokažemo svoje živali, malo združimo tu ljudi, se vsi voščimo med seboj sreče, zdravja in pokažemo svoje živali in tak da. Je kar to. Tudi vsi pravijo, da je to kar tradicija mora ostati, da je lepo. No in povejte, kako konjereja pri vas doma? Ja, mi imamo 36 konjev, ampak imamo dva jahalna, to imajo sinovi, drugi konji so vsi slovensko hladnokrvni. Se pravi iz dveh razlogov. Prvič, zato da popasajo te hribčke okrog, te pašnike, ki niso primerne za kaj druga, ostali so vinogradi in pa te manjši pašniki in to so konji precej primerne za to. No in pravijo, da velikokrat ne znam povedati, kaj je Štefanovo. No in poslušajmo, to je pripravil moj prijatelj, gospod Petrovič. Zvezdice Božje migljajo lepo, odprta široko je svito nebo, duhovi nebiški se zraja v svet, prepivajo slavo, Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha naj bo z vami vsemi. In s tvojim duhom. Dragi bratje in sestre,
V času preroka Elizeja so bili meščani Betela v veliki stiski. Njihovo mesto je sicer imelo lepo lego, a zemlja je bila nerodovitna, ker je bila voda tam slaba. Prerok je sol vrgel v vodo in jo ozdravil in od takrat je v mestu vladala blaginja. Cerkev na praznik svetega Štefana tako blagoslavlja sol, ki jo potresemo po poljih, travnikih, pomešamo hrano za živino in jo zmešamo tudi s kuhinsko soljo, ki jo uporabljamo za soljenje hrane. To je eden od načinov, kako kristjani prosimo Boga, naj na preprošnjo svetnikov varuje nas, naše domove, živino, travnike in polja. Na praznik svetega Štefana pa cerkev blagoslavlja tudi konje. Iz te tradicije, kajti ko so blagoslovili sol, so potem fantje na vasi med seboj tekmovali, kdo bo hitreje to blagoslovljeno sol potresal po poljih in po travnikih. Zato so uporabili konje, da so bili čim hitrejši in da so tekmovali drug med drugim. Tako se potem pride v navado, da cerkev na praznik svetega Štefana blagoslavlja tudi konje. Tako smo se tudi mi zbrali danes tukaj, pri tej cerkvi svetega Štefana, da blagoslovimo te živali, te konje, ki danes več ali manj služijo za razvedrilo, včasih pa so služili za delo na polju, na travnikih in njivah. Naj Božji blagoslov spremlja ne samo vaše živali, ampak tudi vse vas, ki za te živali skrbite. Kajti brez človeka bi živali same po sebe ne imele takšnega učinka ali vpliva na življenje, kot ga imajo s pomočjo človeka. In človekova dolžnost je, da za te živali lepo skrbi, da jih zanje poskrbi v vseh ozirih in potem v zameno seveda dobi tudi nekaj lepega, nekaj dobrega, obježi, vožnji in tako naprej. Ja, ne samo lepota druženja, ne samo koristi, ki jih dobimo od konja, predvsem sobivanje na tem planetu in takrat, kadar z njim tekmujemo, takrat, kadar se z njim veselimo, ja mislim, da je v obojestransko korist. Tako pove tudi eden od predsednikov v Šentrupertu. Konjerejsko društvo Šentrupert letos obeležuje že 25. žegnanje konj. V veselje mi je, da se ta stara tradicija ohranja in trdno upam, da se bo tudi v bodoče. Udeležilo se je veliko konjenikov. Konjeniki iz konjeniško društvo Češnjice, Marnova konjenica, Mirna peč, konjeniki iz Mirne peči in pa seveda konjerejsko društvo Šentrupert v zelo velikem številu. Ja, tudi politika je sprejela ta praznik za svojega. Je že tako, politika je toliko vredna, kot so vredni ljudje tam, kjer se politika dela. Danes se je na trgu odvilo že 25. žegnanje konj v Šentrupertu. Vreme je lepo in temu je tudi verjetno razlog, da se je zbralo toliko konjerejcev in toliko konjev. Iskrena zahvala vsem in priznanje konjerejskemu društvu, ki to tradicijo neguje že toliko časa. Verjamem, da bo tako tudi naprej in da bomo tudi naslednjo leto na trgu v Šentrupertu izvedli to žegnanje. Moj prijatelj Božo, ki mi posname vedno dogajanje v Beli krajini, ja pa pravi, se ne morem, da ne bi šel. Pa čeprav sem že skoraj do penzionu. Konji, to je nekaj lepega na Štefanov dan. Kaj pa je vas pripeljalo ali prineslo sem v Semič? To je že naša tradicija od nekde, da hodimo na blagoslov konj Semič, potem tudi na Krasinc. To imamo že tak pelano vsako leto. No pa povejte, zakaj greste na ta blagoslov? Ja, mi gremo na blagoslov konj, da nam jih za zdravje, da jih požegnamo, da bolj za zdravje živine. No pa poleg tega žegna ali
kakšne oseti konje še rabite za kaj? Ja, po letu tudi krompro grenamo z njimi, paralimo. Drugače pa vozimo v glavnem s konjih. Peljamo se skoraj vsak vikend. No in tudi vi pridete verjetno na blagoslov konj z nekim določenim namenom, povejte. Pridem na blagoslov konj, da nam bo živina zdrava čez leto, da bo, verjamemo, nekaj v to, da bi to nam kaj dobrega prineslo. Pa tradicija, da se pokažemo malo. In konj pri vas doma kakšno mesto ima? Konje imamo pa zdaj zadnja leta že samo iz hobija, ker nobenega nimamo dobička z njimi. Ne prepuščamo za žrebeta in tako, da samo za vožnjo. Za vožnjo in tako, da pofotramo tisto seno, ki ga nakosimo, da ne zarašča. Za delo na kmetiji nimamo, ker jaz sem malo že prestar, da bi delal z njimi, drugače bi pa lahko kaj po lozi se pošlejsalo ali pa kako nivico zoralo, ampak nimam ni s kom. Vi ste predsednik konjerejskega društva, no in povejte, zakaj pridete na ta blagoslov? To je eno, rečemo, spoštovanje do konju, da jih malo pripeljamo sem na plac, da ljudje vidijo, kaj je, ne bi tudi bila to neka maša za zdravje konj, da je živina zdrava. No in delate še kaj s konji? Ne, te pa, redki. Edino tu je še paši žutone, pa še ne vem če, ker ko grejo malo kak krompir zraliti ali kaj tako, drugače pa so v glavnem za hobi. No, za vas pa pravijo, da ne pridete samo na žegnanje, ampak da s konji tudi še kaj postorite. Ja, sem po njivah še delam, ampak je ne moje spet, ne grem zvorat. Jaz kaj nam z enim plugom, pa koliko je, pa krompir oglinam, raljam, vse, delam jarke in vse. Pašičevi, etnološka vrednost, pravite, da greste radi delati. Dedem strežem, po celi Belokrajini to skušče. Ste tu kot župan ali pa kot član konjerejskega društva? Tudi sam sem član konjerejskega društva Suha krajina in mislim, da je prav in z veseljem prihajamo v Belo krajino, v Semič, kajti tudi oni prihajajo v Žužemberk, takrat na Svetega Jurja in prav je, da je tudi ta način druženja, poleg seveda vseh ostalih družen. Ne nazadnje pa na tak lep zimski dan prav gotovo ni težko, ampak je samo veselje in v ponos seveda vsem konjerejcem in pa vsem članom, ki se družijo na tak način. No, gospod Bukovec, kaj pa boste vi povedal na Štefanov dan? No, prvo smo tradicijo konjov in blagoslov konj smo kome vrnili tam 94. leta, ker pred vojno pa prej so bili potem dolgo časa, ne celaj smo vrnili. To je ena promocija, upajmo, da bo konj za to malo boljši bili, da zdravje, predvsem to je važno. In pa ena promocija konjereje v Semiču in okolico. Štefanja smo vrnili predvsem zato, da smo združili kmete, torej te konjerejce in to je tisto, kar nas sedaj goni. Torej več konj, več obdelane zemlje in boljše kulturne krajino. O vaših konjeniških podvigih smo že govorili, pa vendar še enkrat povejte, kaj vam pomeni konj? Za mene je eno veselje, eno domače žival, ki jo spoštujemo vsi in jo imamo radi. Te spravim konjemo za dušo in za malo jahanje, torej za malo športa. Za delo ga več ne uporabljate? Ne, za delo ga več ne uporabljam, ker imamo več strojev, ki veliko lažje in hitreje naredijo. Ja, kapele so zame poznane po zapravljivčkih. Gre za to, da znajo napraviti voz in da so ponosni na to, da znajo z vozovi zapeljati tudi kaj. Ne samo turiste, tudi svoje prijatelje. Ali pa se kar tako udeležiti kakšne rejske razstave. No in poglejmo, kako je bilo v kapelah. No in poslušajmo brežiškega župana, kako je on nagovoril ljudi ob priliki praznika svetega Štefana. Res me veseli, da ta tradicija se nadaljuje in da vas je danes tako veliko konjerejcev, kar seveda kaže na to, da so konji v naši družbi vse bolj in bolj cenjeni in seveda, da jih tudi spoštujemo. Prav tako seveda verjetno k temu tudi pripomoglo predvsem lepo vreme, kajti dejansko res je, da smo v božično-novoletnih praznikih ponavadi navajeni na sneg, letos pa nas je seveda sonce obdarilo z svojimi žarki.
Sam seveda čestitam konjerejskemu društvu za to prireditev, ki vztraja že precej let in verjamem, da bo tudi v prihodnosti. Prav tako pa seveda tudi vsem vam konjerejcem, da skrbite za svoje živali, kajti mislim, da je prav, da jih tudi enkrat na leto pokažete nam vsem, kajti tudi vaše delo se vidi preko vaših živali. No, če bi lahko kaj rekel, bi lahko rekel to, da imajo Šentjernejčani radi konja. In tudi jaz sem Šentjernejčan. Pravijo, da je to največja prireditev v Sloveniji. Sam verjamem v konjeništvo, sam verjamem v konjerejo. Sam verjamem, da se tudi s konjem da kaj postoriti v smislu gospodarstva in gospodarjenja. In to nedvomno dokazujejo hostovi na selih, ki tudi v svetu ubirajo pravo pot in dosegajo vrhunske rezultate s svojimi lipicanci. Pravijo, da tudi matična Lipica zavida njim na tej reji. Ne verjamem povsem, pa vendarno lepo se sliši. In prav zaradi tega ta priprava, ta družinska tradicija in potem polju iz sel proti Šentjerneju, kako lepo je to zjutraj, takrat, ko se vse skupaj pripravlja na ta veliki praznik v Šentjerneju, ki že dolgo vrsto let orje, ledino bomo temu lahko rekli. Rekel sem vam, tudi sam sem bil takrat zraven, ko smo bili samo trije jezdici in ne več, in ko so doma čakali policaji. Še danes jim nič ne zamerim. Da je le konj dobil svojo veljavo in mesto ob meni, z menoj in pravzaprav s temi ljudmi tu v Šentjerneju. In ja, kdo ne pozna hostovih, poslušajmo, kaj oni povedo o prazniku in o svojih lipicancih. Ja, naša družina se udeležuje že, se pravi, vse moje življenje, ne, kar imamo pri nas konje že toliko časa, se pravi, že moj stari oče je hodil na to žegnanje konj. Tako da, gotovo, več kot 30 let že. Ne. Tudi vi z nekim namenom odhajate na to prireditev? No, prvo je to blagoslov konj, pač verska tradicija, da se konje blagoslovi. Ne. Sveti Štefan, ki godoje danes, zavetnik konj in potem naj bi njegov blagoslov potem pomagal pri zdravju konj. Torej in vaš rejski smisel lipicanec, povejte kaj o njem. Ja, lipicanec je nasplošno zelo, rekel, živahen konj, temperamenten. Ampak, ko ga enkrat osvojiš in ko on tebe osvoji, potem sta za dolgo časa lahko prijatelja. Dolgo, dolgo živi, zelo trpežen konj. Ja, in Andrej, ni snega, lepo vreme, ni dežja, ni vseh vremenskih neprilik, ki vas velikokrat na ta dan obdelujejo, bom temu rekel, pa povejte letos, kako je s praznikom. Lejte, spet prihaja lepo vreme, da tako... kar prevročil, mislim, skoraj za ta čas in mi imamo to drugi, največji občinski praznik, to je poleg Jernejega je nas blagoslov konj, kot ga imenujemo Štefan dan, je po vrsti 157-ič. Šteje se takrat od kraja skozi, zanimivost je pa tudi to, da ni bilo nikoli prekinjeno. Med vojno so mladi fanteči, med kar je bil tudi moj oče, so na pobudo župnika takratnega, fanti, prijete pa saj objahajte cirku, da bom blagoslov naredili, da se ne bo tradicija ustavila. Ne. In tako si nadaljeval, bili so tudi po vojni časi taki, da niso dopušči, ampak kjer je hotel, tako hudo ni bilo, da se ne bi dalo še naprej to držati tradicijo. Ne. Število obiskovalcev je bilo pred povojna leta, kaj ne bil praznik državni. Je bilo pač, kakor jih je bilo, kjer so bili doma, ko so bili v službah, ni bilo. Ne. Pol, ko si pa ta samostojno začela, ne, je pa praznik bil separat, zberje od Novega mesta, od Kostanjevce, vseh teh krajev. Kaj ti konji prihajajo do vse posod. Ne. S tem, da so zdaj v zadnjih časih tudi v drugih krajih, tam v Škočanu, pa v Dolenskih Toplicah, vem, imajo tudi to blagoslov, pa mogoče, kjer nas na ta račun ne prede. Ne. Andrej, midva zapriseženo Šentjernejčana bova rekla največja prireditev v Sloveniji. To pa sigurno. Sigurno je največja, najbolj priznana. Če hodim kaj po Sloveniji, pa če pravim, to je tam, ko imamo blagoslov, konj bo vsak. Tam, ne. Radko, poglejte, ste staročan, to se temu reče.
in kon, konjeništvo, Štefanovo, za vas kot župana ne bo problem. Kon je sveta žival. Šentjerne je poznan poleg petelina seveda še po konjih in pa Štefanovo, ki je pa že tradicija bistveno dlje. Mislim, da sedaj tega šentjernejsko-poljskega konflikta ne bo več. Šentjernej, Stara vas, Stara vas, Zavetnik, Kon in pa cerkev. Ja, vas, Dolenje, Stara vas, je, Sveti Štefan je, cerkev je posvečena Svetem Štefanu in vas živi že vsa leta za ta praznik. Ja, pa zagotovo boste lahko povedal, na najbolj izvirno, kako, na kakšen način se vi udeležujete tega praznika, kako ste ga videl ves čas svojega življenja? Ja, ko sem bil še mlajši, ja, je bilo tudi zanimivo, to je bilo, je bilo pa strogo na, na dan 26. decembra, ko še ni bil praznik in v, to ni bil pravzaprav dovoljen. Dovoljen praznik je bilo to bolj na tih narejeno in in mi je prav ena taka slika ostane v spominu, ko čist zjutraj potihom prijahajo brez zgodbe, brez vsega. Ni bo tudi zanimiv po svoje. Tradicionalno pa organizira v Stari vasi to prireditev gasilsko društvo. No in povejte. 157. ta prireditev po vrsti. Pripravili smo se tako, ko vsako leto pač z veliko pomočjo občine Šentjernej, ki nam je pripravila papirje, zrihtala zaporo ceste. Mi smo pa pač organizirali pri gasilskem domu pol pogostitev za konjenike in pa za vse druge udeležence. No in povprašali smo še tiste, ki so bili na konjevem hrbtu. Kako razmišljajo o konju? Premenita. Mislim, kako bi rekla moja mama, da vse razume, vse govoriti ne zna. Ja, in priprava konja? Ja, seveda, to treba konje par dni prej spucati, zrihtati, ne, vse namazati. Počesati. Počesati, tako, ne. Pa malo potrenirati, ne, da gre, ker drugače danes konje so v bistvu so noter, ne, morali niso delani, ne, to bi za hobi, ne, in to je to. No in povejte, tri konje imate, izbrali ste tega, zakaj? Ta je najlepši, najbolj gre, ne, najbolj se počutiš. Ne bo smo skup, ne? Ne bo skup sodelujemo, ne, s tem. Ja, po prikolicah sodeč pa so ljudje prišli s konji, sem v Staro vas tudi v drugotno in poslušajmo tole. Sem Anja Zupančič, mi smo trenutno prišli iz Ljubljane, zato je, ker jaz to tam študiram in sem pol piko vzela sobo. Sem smo prišli zdaj že ene tretje leto, drugo leto zapored, ker je pač lepo in največ konjev, izmer je najlepši domov prideti. Ti si doma v teh krajih? V bistvu iz Novega mesta, ampak vse to je blizu. Tudi to je zanimivo. To je Pika, je drugač zelo živahna kobilca, ampak z največjim srčkom, tako da, recimo jo jahajo kakšni otroci, ful pas na njih. Če sem jaz gor, je pa živahna in gremo na maksimum na kakšnih tekmah, kukar je postaven, tok skoč. Tako da, čeprav je križan s hladnokrvnim konjem, na tekmah se to neč ne pozna. Povedali so mi, da si iz Stare vasi, kako pripraviš konja za to prireditev? Ja, ponovati že kakšen dan prej malo konja sprehodimo, jih malo poštrglavo, da so lepi, tako kot zmeri. Ja, veliko krat je bil problem, kdo bo povedel to silno povorko in tu so bila vedno, lahko rečem, mnenja deljena. Letos pa so izbrali pravo pot na tej prireditvi. Seveda sem zelo ponosna, da lahko kot prva punca sploh nosim prapor. Lani sem prvič jahala, letos sem pa prvič na čelu. Imate konje doma? V družini imamo dva konja, samo danes bom pa jahala lipicanca. Dobra izbira praporščaka oziroma praporščakinje? Ja, v Stari vasi imamo veliko fajn punc, tako da mislim, da prihodnost za praporščakinje je in da bomo v prihodnosti še marsikatero videli.
Besede so odveč, pa vendar, srečno novo leto. Ja, mlinsko kolo se bo vrtelo in daj Bog, da še dolgo vrsto let. In da bi vsako leto ponovno ob tem kolesu srečal konje.